V Mariboru bomo kar dvakrat, ne, v tej ligi, oziroma smo bili dvakrat, tako da ta štajerska prestolnica res, bom rekel, je atletsko ustala, ne. In sem seveda zelo zadovoljen. Tudi sicer je atletska liga Telekom Slovenije zbudila to zanimanje po celi Sloveniji, ker je bil tudi namen. Ne. Prišlo je tudi lepo število atletov iz tujine. Drži, to je bil namen z nagradami. Mi smo, Atletska zveza Slovenije je pomagala z nagradami in seveda nagrade vlečejo. Plus tega je pa ključno, da je liga napovedana vnaprej, ne, in datumi, ki so napovedani, kljub temu, da je zdaj po olimpijadi, pa kljub temu, da so mednarodne tekme večinoma že mimo, so se vseeno udeležili, kar pomeni, da je to res uspešna zgodba. Kaj še sledi v septembru? V septembru sledi še zaključek atletske lige in pa nekaj mednarodnih tekmovanj, tako da jaz bi vse skupaj lepo povabil še v Ljubljano na Stari Žak, ne, torej na dvorišče štadiona v Šiški, kjer bomo izvedli finale tega in pa podelili tudi glavne nagrade.